Predstavljamo vam nov slovenski proizvod – cvetlično-zelenjavni stolp. Če ste ljubitelj cvetja, vrtnin ali začimb, pa nimate vrta ali gredice, si svoj samooskrbni kotiček lahko pričarate tudi v urbanih okoljih. Sestavljiv sistem sadilnih loncev zagotavlja učinkovito gojenje rastlin tudi na balkonih, ložah, vetrolovih in podobnih manjših površinah. Montaža stolpa je enostavna. Na podstavek nanizamo sadilne lonce in vodni rezervar. Vsak sadilni lonec sestavljajo 4 prekati oziroma vložki, ki omogočajo sajenje posameznih rastlin z različno rastno dobo. Ročni ali električni centralni sistem zalivanja pa poskrbi za ustrezno vlažnost nasada celo v času vaše odsotnosti. Električni sistem vsebuje vodno črpalko z nastavljivo uro, da lahko sami določite čas zalivanja nasada. Pri ročnem centralnem sistemu pa zalivanje uravnavate ročno z ventilom. Dodana vrednost rastlinskega stolpa je zalivanje rastlin pri koreninskem sistemu, kar zmanjšuje porabo vode in preprečuje izpiranje zemlje s korenin. Lonček na lonček vrtiček, vaš samooskrbni kotiček. Cvetlično-zelenjavni stolp KUMPLAST.